Pozdravljam, menjam Lesja, veseli. Super. Jaz sem že večkrat tudi pri vas. Mislim, da vsaj enkrat ja. Sem do vaše dijake tudi že v zvezi z varno rabo interneta. Ja, ja, ja. Maja Pičičeva, ne? Ja, tako, tako, ja, zdaj smo tudi dobro prijatelji, ja, se poznamo dobro.
Lepo pozdravljeni. Preden uradno pričnemo vas vse udeležence, lepo prosim, da se prijavite v ta sistem Kahoot. Večina vas ga že dobro pozna, se pravi Kahoot, kahoot.it. Vpišete to kodo, ki je zapisana na platnu, da boste lahko potem skozi debato oziroma skozi dogodek tudi sodelovali in odgovarjali na vprašanja. Tako
Dobar dan in lepo pozdravljeni vsi skupaj na današnjem dogodku Mladi in njihova prihodnost v Evropski uniji. Gre pravzaprav za razpravo dijakov ekonomske šole Maribor in drugih udeležencev. Celoten dogodek organizirata Zavod PIP in Srednja ekonomska šola Maribor. Razprava pa je podprta tudi strani Evropske unije in mestne občine Maribor. Lepo pozdravljam v naši sredini tudi dva osrednja gosta. To sta slovenska poslanka Evropskega parlamenta Tanja Fajon, pozdravljeni. In docent na fakulteti za management univerze na Primorskem, strokovnjak s področja varne in odgovorne rabe interneta, dr. Benjamin Lesjak, pozdravljeni. Prav pa je, da pozdravimo poleg dijakov srednje ekonomske šole tudi mednarodne udeležence današnjega dogodka in sicer iz Romunije, Italije, Hrvaške, Srbije in Mađarske. Pozdravljeni. Celoten dogodek pa lahko seveda spremljate tudi na spletu, v spletnem prenosu, na YouTube in na spletni strani europedirect.si. Kot sem že prej povedal, pred samim dogodkom, pred uradnim pričetkom, skozi razpravo boste udeleženci lahko sodelovali tudi z odgovarjanjem na nekaj vprašanj preko sistema Kahoot, ki ga vidite na platnu, zato vas prosim, da se vam prijavite, da boste lahko potem tudi oddali svoj glas. Nekaj je sicer težav tukaj z spletnim z dostopom do spleta, do interneta, nažalost, kot mi je bilo povedano, tudi Wi-Fi ne deluje, ampak tudi to je tema današnjega dogodka, torej roaming, gostovanje v tujih omrežjih, prenos podatkov, morda za mednarodne deležence predvsem. Predlagam, da kar pričnemo z samo vsebino. Torej, internet in digitalne tehnologije so tema, ki se dotika seveda vseh nas. Enotni digitalni trg naj bi vsem evropejcem omogočil dostop do spletnih vsebin in storitev po vsej EU ter podjetjem vseh velikosti dostop do 500 milijonov potrošnikov. A kljub temu, da je bila tudi zahvaljujoč odločnosti Evropskega parlamenta sprejeta odprava pribitkov za gostovanje v tujih omrežjih oziroma roaming, torej to, kar smo malo prej povedali, e-poslovanje v EU še vedno ni dovolj razvito. Hkrati pa imajo potrošniki težave pri dostopu do spletnih trgovin in podjetja pri ponudbi svojih storitev v drugih državah Evropske unije. No in že zdaj vas bomo poskušali vključiti preko Kahuta. Sicer le 21 se vas je uspelo prijaviti. Miran, vendarle predlagam, da postavimo prvo vprašanje. Torej, ali danes uporabljate mobilni prenos podatkov v državah članicah EU brez strahu pred nekimi dodatnimi visokimi stroški? Čas se je iztekel, torej večina vas tega strahu pred dodatnimi stroški nima. Gospa Fajon, kaj je bila pravzaprav osnovna ideja za, že smo povedali, za odločnost parlamenta, da se odpravi strošek roaminga za državljane EU? Ja, najprej en lep pozdrav in hvala za povabilo na to izvrstno okroglo mizo in priložnost, da se pogovarjamo o tem, kar je najbolj aktualno verjetno za vas, uporaba interneta, digitalne tehnologije. Ko gre za vprašanje roaminga, zdaj v osnovi je bila ideja, da smo vsi potrošniki, uporabniki enaki po vsej Evropski uniji. 10 let stara ideja, vsaj toliko časa smo si prizadevali, da se jaz spomnim, v Evropskem parlamentu smo imeli tudi veliko poskusov. Zdaj 90% se mi zdi je že teh nižjih stroškov danes, ne v celoti, ampak v veliki meri smo danes lahko precej brezskrbni, ko potujemo, da nimamo visokih stroškov. Jaz recimo sama res ne razmišljam več o tem, predvsem ko si nalagam podatke na prenosnem telefonu ali računalniku, da me ne skrbi, kako drago bo. In to je ta prednost Evropske unije, enotnega trga, tudi digitalnega, da dejansko lahko danes uporabniki brezskrbno uporabljamo. Če gremo recimo na Hrvaško, poletje je to že velika dodana prednost, če pa jaz, ko grem malce večkrat na Balkan,
pa priznam, da vsakič roaming izključim, ker je pa tam cena neprimerno visoka in se vsakič znova spomnim, kaj pomeni, če ni tega nizkega roaminga, kot smo ga uspeli doseči. In to je bil en velik preboj za Evropsko unijo. Doktor Lesjak, ste vi kot evropski državljan, če tako rečeva, zadovoljni z izvedbo te spremembe v praksi? Ker dosti krat kakšen telekomunikacijski operater, kljub temu, da imamo zakupljeno določeno količino podatkov, nam ne omogoči, da bi to količino v celoti izkoristili tudi v tujini, se pravi v obliki roaminga. Ja, načeloma sem seveda, prvo, lepo zdrav sem skupaj, še v moje imeno seveda. Načeloma sem zadovoljen, seveda, vsako kratko grem recimo preko Šentilja v Avstrijo, niti ne pomislim, da bi zdaj vklapljal roaming. Do nedavnega smo pač morali to delati, smo malo pazili na vsak tak megabajt, ki se je pritekal preko nekega tujega operaterja. Seveda, dan danes, ko imamo vsi neomejene podatke znotraj, se pravi, našega nacionalnega operaterja, je pa stvar nekoliko drugačna. Namreč, šteje se, da če vi v neomejeni količini uporabljate te podatke, se pravi pri nas, pri svojem operaterju, to pa ne pomeni, da jih lahko tudi povsem neomejeno uporabljate izven vašega operaterja. Tako, da operaterji še vedno na tem področju nekoliko omejujejo in recimo imajo eno možnost, da če recimo imate, recimo, da imate nek paket za nekje 40 evrov, vam v tem obsegu, ko imate za 40 evrov nek paket, lahko omejijo, da v tujini porabite nekje 13 giga teh vaših podatkov. Tako da določene omejitve obstajajo, bi pa mogoče poudaril še to, recimo cenovno, če tako pogledam, smo še vedno na boljši strani tukaj v Evropski uniji. Recimo, ko sem bil sam v Združenih državah Amerike, tam recimo je takšna praksa, ko sem imel predplačniški telefon oziroma predplačniški urejeno razmerje z operaterjem, sem plačal takrat, ko sem klical in takrat, ko so me klicali. Recimo, sem plačal tudi za dohodne klice, se pravi, so tisti evri oziroma tisti dolari so hitro skopneli v predplačniškem računu. Seveda, zdaj, če bi pa omejili oziroma, če bi pa popolnoma sprostili to možnost, da bi si recimo vi izbrali, ne vem, operaterja v Avstriji, v Nemčiji in večino klicev opravili tule v Sloveniji, zdaj vprašanje, kaj bi to pomenilo za trg telekomunikacijskih operaterjev oziroma ta trg. Ne vem, recimo pri bančnih storitvah imamo to možnost, recimo jaz sam uporabljam nemško banko, ker je pač bolj fleksibilna, bolj priročna in niti nimam slovenske banke. Zdaj pri telekomunikacijskih ponudnikih bomo pa videli, kako se bo to razvijalo v prihodnosti. Seveda pa ni bilo dovolj torej, da so bili ti dodatni stroški zaradi roaminga odpravljeni, še vedno se pojavlja kar nekaj težav, da bi se ta enotni digitalni trg in e-poslovanje zares razvilo. Ena zadeva, ki ste se verjetno, s katero ste se že verjetno kaj srečali, je tako imenovano geoblokiranje. Kaj je to? Raziskava Evropske komisije, ki je zajela več tisoč spletnih trgovin po EU, je pokazala, da je lahko le 37% kupcev čezmejni spletni nakup opravilo v skladu s svojimi željami. Vsi ostali kupci pa so se srečali z geoblokiranjem, torej omejitvami pri nakupih na spletu na podlagi njihovega državljanstva, prebivališča ali celo tudi internetne povezave. Kupcu iz Slovenije se lahko recimo zgodi, da v avstrijski spletni trgovini izbere izdelek, klikne gumb kupi, na to pa je preusmerjen na slovensko verzijo spletne strani, kjer izbran izdelek ni na voljo, pogosto pa je cena celo tudi višja. In nekatere spletne trgovine tudi ne sprejemajo plačilnih kartic iz drugih držav, ne dovolijo registracije kupcem, ki imajo prebivališče v drugi državi. Parlament želi seveda nakupovanje po internetu olajšati s prepovedjo geoblokiranja in s prepovedjo tudi preusmeritev. Na to temo si bomo ogledali kratek video posnetek, ki bo povedal več o tej tematiki. To imagine going to a shop in a European country and being denied the right to buy a refrigerator because of where you come from, or having to pay more than the locals to rent a car. But that can happen online. This is called geo-blocking, a discrimination applied in different forms by 63% of European websites. A new regulation by the European Parliament will ban it almost entirely by the end of 2018. What we have achieved actually is that the online shopping and shopping in the, so to say, real world come closer and closer together, that nobody can be discriminated
on internet. This is a great achievement for consumers' rights, and the Parliament is making sure that it doesn't stop there. Within 2 years, the Commission will have to assess the extension of the ban to films, e-books, music and video games. We had very intense discussions on digital content that we would like to be included in this regulation. So we agreed that there will be a review of this regulation within 2 years. The improvement of online shopping is a decisive step towards the digital single market in Europe. Tako, zdaj pa nas zanima, kakšne so vaše izkušnje s kakšnim primerom geoblokiranja. Znova bomo vklopili sistem Kahoot, torej ali ste se že kdaj srečali z geoblokiranjem pri spletnem nakupovanju, torej omejitve pri nakupu na spletu na podlagi državljanstva, prebivališča ali internetne povezave? Zanimivo, večina vas te težave za zdaj še ni imela, pa mogoče tistih šest, ki ste imeli te težave, jih lahko mogoče kaj predstavite, poveste kakšen primer, kdaj je do tega prišlo. Tam od zadej je na voljo mikrofon za publiko, da vas bomo vsi slišali, tudi tisti, ki nas spremljajo po spletnem prenosu. Prosim, samo da dvignete roko in nam predstavite morda vaš primer. Vemo, da vas je šest takih, tako da ne se skrivati. Tam od zadaj. Yep. Moj primer, v katerem sem bil omejen, je bilo, ko sem hotel nakupiti računalnik. Pošiljanje ni bilo možno v Slovenijo in sem mogel posrednika v Nemčiji najti, kjer pol se pripeleš do tja in dvigneš paket in zaradi tega to je dodatni stroški. Koliko je bilo recimo teh dodatnih stroškov? Če vštejete zraven tudi gorivo, približno 150 evrov. Se kar pozna. Še mogdaj ja. Do drug kakšna izkušnja? Ja, tukaj naprej. I wanted to buy a dress for my daughter, somewhere from China or Eastern Asia, and it wasn't possible at all to deliver to Croatia. So no other possibility or extra expenses. Okay. Thank you. Morda, če potrebujemo prevod, tolmačka bo samo mikrofon, če se preda. Torej, želela sem kupiti nekaj za svojo hčerko iz Azije oziroma vzhodne Anglije, prihajam iz Hrvaške, ampak to sploh ni bilo mogoče. Tudi z dodatnimi stroški tega izdelka ne bi mogli pripeljati v Slovenijo. Tukaj sicer gre torej za primer morda nakupa izven Evropske unije tudi, ampak vendarle, gospa Fajon, kako vi gledate na vse zadnje kot predstavnica državljanov v Evropskem parlamentu na to geoblokiranje in v kateri fazi so pravzaprav spremembe, ki bodo to odpravile? No, tudi meni se je že večkrat zgodilo, da se mi je ali zato, ker je bila cena višja, ali so me preusmerili na drugo stran, pa je bila spet cena višja, ali primer, da je pri pošiljanju postal zaplet, zgodilo, da smo drugače obravnavani oziroma diskriminirani, ker prihajamo tako rekoč iz napačne države. Tako da naš poskus je že več časa in tudi pred kratkim smo v Evropskem parlamentu glasovali proti geoblokiranju in preusmeritvi, da bi dejansko potrošniki ne bili diskriminirani, ko kupujemo preko spleta. Tudi Evropska komisija je opravila eno študijo, menda da 63% spletnih strani dejansko blokira kupce iz drugih držav, kar je precej veliko. Mi smo se zavzeli proti temu. Ampak je za zdaj to le en korak, bi rekla, ker smo dejansko uspeli doseči, da bodo nakupi enako veljali za, ne vem, gospodinske aparate, elektro opremo, za računalniške oblake in podobno, tudi za storitve, za nakup mogoče koncertnih kart in podobno. Izključena pa je za zdaj še vedno avtorska vsebina. Torej,
še vedno ne bo mogoče kupovati po enakih cenah, recimo video posnetkov, audio posnetkov, e-knjig in podobno. Torej, avtorsko zaščitena vsebina bo še vedno obstala, ampak je vseeno en korak naprej v smeri proti temu digitalnemu enotnemu trgu, da nekje naredimo enako nediskriminatorno obravnavo nas, ki kupujemo po spletu. Namreč naraščanje nakupov po spletu je zelo očitno, ljudje smo vse večji uporabniki spleta, spletne trgovine, možnosti tu so in to je vse tisti korak naprej, ki odpravlja te digitalne meje, ki danes še vedno so zelo prisotne. Doktor Lesjak, kako vi gledate na to geoblokiranje, to je neka pomembna velika ovira pri res vzpostavitvi v praksi tega enotnega digitalnega trga? Ja, seveda, zagotovo je, bom spet izpostavil mojo izkušnjo iz Združenih držav Amerike, kjer sem živel 2 leti. Glede, tisti dan, ko sem naročil, je potem naslednji dan me čakal izdelek. Ne oziraje se, iz katerega dela države, ali je prišlo iz Arizone do Chicaga ali iz kodorkoli, res ni bil doben problem, da se je to tudi izvršilo. Zdaj, kar se tiče tega geoblokiranja, v tistih primerih, ko imate vi možnost, da poskušate nekako zakriti, odkot ste. V takih primerih lahko recimo pretentate to geoblokiranje z raznimi proxy strežniki, z raznimi VPN in tako dalje. Vendar zato pač morate neko znanje obvladati. Tega geoblokiranja pa vsekakor ne moremo preprečiti v tistih primerih, ko nam morajo nekaj dostaviti. In tudi sam sem imel že kar nekaj primerov, ko sem si pač veliko raje dostavil pošto ležeče v Lipnico, plačal 1 evro pravzaprav za brezplačno dostavo znotraj Avstrije, v Sloveniji bi pa recimo moral plačati dostavo recimo 20-30 evrov. Tako da tudi sam sem se že posluževal takih obhodov. Ko pa bo to vzpostavljeno tudi za avtorsko zaščitene vsebine, bo pa to res super. Seveda pa je spletno nakupovanje zgoljeno izmed področji digitalne agende, ki nekako želi, da bi nam digitalne tehnologije pomagale reševati mnoge težave v našem vsakdanjem življenju. Pa naj si bo to od varne vožnje do zdravega staranja, od boljših javnih storitev do trajnostnega okolja. Pri tem pa je potrebno spregovoriti tudi eni pomembni tematiki. In sicer številni Evropejci so zaskrbljeni zaradi digitalne varnosti. Samo 12% uporabnikov spleta v EU se pri transakcijah preko interneta počuti zares varne. In za zagotavljanje varnejšega interneta za otroke je komisija sprejela številne pobude, vključno z Evropsko strategijo za boljši internet za otroke. Hkrati pa v vseh državah članicah podpira omrežje centrov za varnejši internet in safe, ki pomaga opolnomočiti otroke in mlade za pozitivno, varno in učinkovito uporabo interneta ter drugih spletnih in mobilnih tehnologij. Znova bomo vključili sistem Kahoot. Miram, prosim, vprašanje, ali se torej vi sami udeleženci med brskanjem na internetu in drugimi stvarmi, ki jih pač počnete na internetu, počutite varne? Večina se vas torej počuti varne, doktor Lesjak, ampak nekaj je občutek varnosti, nekaj pa verjetno dejanska varnost na internetu. Vi predvsej delate z mladimi in predavate po šolah o varni rabi interneta. Se zavedajo mladi nevarnosti interneta? Ja, zavedajo se tako pri sebi, če lahko tako rečem. Vse je odvisno od starosti, zdaj, ker imam recimo, jaz upravljam oziroma izvajam delavnice tudi za tiste najmlajše tam v prvi triadi, se pravi za osnovno šolce in ko se z njimi pogovarjam, mi že tam v drugem, tretjem razredu nekateri pomahajo za svojim iPhone-om, svojim Androidom, svojim pametnim telefonom, se pa hvalijo, da imajo tablice, ker otroci so zelo odkritosrčni in res vse povedo. Zdaj pri tistih tam v drugi triadi je največji problem, ko začnejo uporabljati vse te pametne naprave, ko se priklapljajo na internet, da so pravzaprav, če lahko rečem, informacijsko pismeni, zgolj z tega vidika, da so vešči uporabi. Se pravi, da oni znajo tipkat, klikat, drsat po ekranu, ampak tistem obdobju jaz vidim, da so zelo naivni. Hitro lahko pride recimo nekdo, ki jih, ne vem, nagovori, da
spregovorijo o čem, čem kam, o takih informacijah, ki jih sicer sploh ne bi povedali, recimo, da povedo, kje so doma, kdo so njihovo očetje, mater in tako dalje, se pravi, hitro izdajo kaj takega. Zdaj, pri teh višjih, tam druga triada in potem vi, dijaki, vi pač imate to lažno predstavo v nekem varnem svetu, na internetu, ne zavedate se pa vseh, pravzaprav, ekonomskih posledic, ki prežijo ob uporabi družabnih omrežij, ob uporabi raznih storitev, ki so pravzaprav na prvi videz brezplačne, ampak mi za te, vse te, vsa ta brezplačna urodja, ki jih upravljamo, zelo drago plačujemo z svojimi osebnimi podatki, ker, gledajte, osebni podatki so nafta naslednjega, ne vem, stoletja, pravzaprav so že danes ti osebni podatki naslednja nafta, se pravi, tisti, ki ima dovolj veliko, dovolj močno to zbirko osebnih podatkov o posameznikih, lahko na tej zbirki izvaja s pomočjo velikega podatkovja, s pomočjo raznih algoritmov, take izračune in pravzaprav proda te podatke za lepe denarce. In potem pa vi dobite to v obliki raznih reklam, oglasov, takšnih, drugačnih, profiliran. In se mi zdi, da se bomo mi začeli zavedati, da to boli, oziroma da kdaj boli pravzaprav taka, tak iznos oziroma razkrivanje mojih osebnih podatkov šele takrat, ko recimo boste morali zaradi tega, ker bo uspela zavarovalnica odkriti, recimo, da ste pač tak in tak rizičen uporabnik in bo potem zvišala tisto mesečno premijo, ki jo plačujete za neko zdravstveno zavarovanje. Ali pa recimo ne boste mogli več zavarovati avtomobila, ali pa recimo kredita ne boste dobili, ali pa recimo vašega sina, hčerke ne boste smeli upisati v nek vrtec, ampak v nek drug vrtec, ali pa ne boste dobili štipendije. In ne na zadnje, to pa se že zdaj danes, dan danes poslužujejo zaposlovalci, delodajalci, da skrbno pregledajo, kaj ste, kdo ste, kakšen je vaš spletni ugled in na tem presodijo, ali vam bodo, ali vam ne bodo dali zaposlitve. Morda nekaj kratkih nasvetov, kako pa vendarle uspešno postaviti ta, ne vem, varnostni zid, požarni zid, kakorkoli že, torej, da obvarujemo svojo zasebnost tudi na državnih omrežjih? Težko je to dati čarobno palčko. To je konstantno, kontinuirano izobraževanje. Lahko uporabljate mogoče, recimo, en tak čist hipen na svet, mogoče zdaj vas spet bom vas spodbujal k uporabi nekih aplikacij, namreč določene aplikacije vam omogočajo, da merite, oziroma vam one namesto vas merijo, koliko časa recimo porabite za brezplodno predajanje tem algoritmom Instagrama, Facebooka, Snapchata in tako dalje. Ker dejstvo je, da vse te aplikacije, ki nam jih ponujajo ti ponudniki, so visoko zasvoljive. To je dejstvo. Te ustvarjajo neke take hormone sreče v naših možganih za prejemanje, pošiljanje sporočil, pridobivanje neke pozornosti. In mogoče že za začetek, da samo pogledate, koliko časa namenim brskanje po Facebooku, brskanje po Instagramu. To je recimo en tak vidik. Drug vidik je pa seveda preden, da karkoli objaviš, vedno pomisli, kaj se s tem dogaja, kdo bo vse to videl, da si vedno pravzaprav, da recimo prešteješ do pet, je to smiselno objaviti? Ni to smiselno objaviti. Kako bi moja mama, moja babica na to pogledala? Kako bo moj delodajalec videl na to informacijo? Torej, da si vedno, da nisi pravzaprav konkretno tisti uporabnik, ki padeš takoj na prvo žogo, ampak da vedno malo pomisliš, premzo stisneš in a je to v redu, ni to v redu, je to varna spletna trgovina, ni varna spletna trgovina, kaj hoče od mene, da preverite dodatne informacije. Jaz vedno, ko grem recimo kaj kupiti, vedno preverim pros and cons, oziroma, se pravi, v Google pač upišem ime trgovine in pogledam bad reputation, good reputation, se pravi, a so vredo, a niso vredo, ali so že drugi kupci, kaj o tem govorili, kakšni so reviewi take trgovine, se pravi, vedno se pozanimam o spletnem nakupu, o katerikoli akciji, ki jo pač izvedem na internetu. Je pa tudi res, da tudi sam padem, pred kratkim sem recimo kupil neki izdelek iz neke popolnoma neznane trgovine in seveda sem bil ob tistih, koliko bilo, mislim, na 15 evrov, ampak to je pač davek. Gospa poslanka, hranti pa politike dosti krat uporabljate, oziroma preko družabnih omrežij nagovarjate na vse zadnje potencijalne voljivce. Kako to najti tisto neko pravo mejo? Kako daleč pokazati svojim potencijalnim voljivcem stopo zasebnost in kje postaviti to mejo? To je verjetno odvisno od posameznika, ne? Ja, gotovo je odvisno od posameznika. Zdaj, ko sem poslušala, ne, internet je res velik izziv, je pa tudi izjemna priložnost in tako moramo na njega gledati. Cel koncept pa temelji na tem, da se mi nekje počutimo varne. In tako se počutimo varne tudi, ko delimo vse informacije. Se pa ne zavedamo,
kakšna je dejansko tudi nevarno zadej. Zdaj Facebook, verjetno ste brali zadnjo afero, ki je bila te dni in je še vedno zelo aktualna, kako so posebej britansko podjetje Cambridge Analytica izkoriščali na milijone uporabnikom zasebne podatke, da so z njimi manipulirali v korist kampanj političnih, v primeru ali Donalda Trumpa ali Brexita in vplivali z usmerjenimi informacijami na to, kako so se ljudje odločali. Skratka, tu, ko mi vstopamo na internet, ko delimo informacije, ali je to Instagram, Facebook, ali je to Twitter, mi dejansko dnevno puščamo sledi za sabo. Ne zavedamo se pri tem, kaj to vse pomeni, sploh otroci, seveda da ne, ampak dejansko mogoče poznaj, tako kot ste vi rekli, v karieri, pa se ti to pozna, kako lahko to gleda na to delodajalec, kaj si ti imel v zgodovini, kako gledajo ljudje okrog tebe, kaj se ti je dogajalo. To so sledi, ki dejansko jih ni mogoče izbrisati. Imamo ogromen, internet se tako hitro razvija, da mi težko sprejemamo ukrepe, ki bi nekako nas zavarovali. Zdaj sicer konec maja bo začela veljati nova uredba glede varstva zaščite zasebnih podatkov v Evropi, ki bo prinesla precej drastične kazni, posebej za te velike spletne operaterje, kot so Facebook, Google, YouTube, Twitter, Instagram, kjer dejansko največ in najhitreje se širijo vse te informacije. Tudi Facebook se je zdaj pod hudim pritiskom strani ZDA in Evropske unije upravičil s težavo zato, ker ni imel dovolj varovanja zasebnosti in pa zaščite osebnih podatkov. Tako da tu se mi zdi, da ljudje se počutimo varne, dokler se mogoče ne zgodi neka prva žrtev na internetu. To si je pa težko predstavljati. Podatki so tam, krožijo okrog nas, izziv je, kako bomo pa to obvladovali, pa tudi verjetno od nas in od vzgoje veliko pomembno. Zdaj, zelo veliko se spopadamo s težavo, tudi kot politiki, kar je bilo vprašanje, z dezinformacijami, z lažnimi, napačnimi informacijami, poznate kot fake news. Kako se s tem spopadati tega danes, glede na to, da mlada generacija zlasti največ posega po internetu in od tam je tudi prvi vir informacij in obveščanja, je tu na internetu tako veliko danes lažnih informacij in dezinformacij, da smo mi zdaj pred kratkim vzpostavili eno strokovno komisijo, ki se ukvarja dialog z državljani, kako se spopada tudi na evropski ravni, recimo proti širjenju vseh teh dezinformacij in lažnih informacij. In tu se mi zdi pa, da je na prvem mestu predvsem nujno to osveščanje, opismenovanje mladih, ki najtežje ločijo med tistim, kar je resnica ali pa laž, in pa seveda potem tudi na drugi strani je to velika grožnja tradicionalnemu, recimo, novinarstvu, profesionalnemu novinarstvu, kako lahko z nekimi argumentiranimi informacijami se spopada proti tem dezinformacijam, ki danes na internetu ni nič novega fake news, ampak je danes zaradi pojava interneta veliko hitreje se širi po spletu in pravzaprav lahko vsak danes med nami piše, kar želi. Če pogledam recimo samo en zadan primer, v katerem se je veliko pisalo v Makedoniji, v enem majhnem mestu je vsaj 100 fake spletnih strani narejenih v podporo recimo bilo Trumpu, kjer so mladi za dobro plačilo pisali spletne strani. Se pravi, mladi v tem vidijo tudi vir zaslužka, da sodelujejo v takih lažnih, napačnih dezinformacijskih kampanjah. Kar je skratka velik izziv za nas, da se z nekimi zakoni borimo proti temu. Hkrati je pa tanka linija, da omogočamo še zmeri svoboden dostop do interneta za uporabnike in pa seveda svobodo govora in izražanja. Benja, mi bi kaj dodali? Glede te uredbe, ki prične veljati 25. maja, oziroma pričnemo jo uporabljati, se mi zdi, da to res tak močen signal Evropske unije za vse državljane Evropske unije, da imamo neke nove pravice in seveda tudi močen signal celotni svetovni javnosti, kot ste omenili Google, Facebook in vsi ti veliki, pravzaprav velikani, se dobro zavedajo, če lahko rečem, teh kazni, ki pretijo sedaj z uporabo GDPR, General Data Protection Regulation. In če nekaj drugega, se mi zdi, da mi kot posamezniki se moramo zavedati, da s tem, ko recimo klikneš tisto privolitev, da se strinjam, da obdelujejo osebne podatke o meni, da nam zdaj z to novo uredbo, da zvišujejo te standarde, na kak način nam nekdo, ki želi od nas zbirati osebne podatke, na kak način nam bo to
privolitev od nas pač zahteva oziroma na kak način nam bo posredoval, da bo on izkazal nek namen, na kak način bomo, na kak način bo on obdeloval naše osebne podatke. In kakor hitro mi recimo lahko sklenemo oziroma damo to privolitev, na drugi strani mora biti tudi na enak, enostaven način dano, da mi odvzamemo to privolitev. Se pravi, da nek posameznik ne obdeluje več naših osebnih podatkov. In ne nazadnje, z to novo uredbo nam je državljanom Evropske unije dana tudi nova pravica, pravica do pozabe. Ko v določenih primerih, ko se pojavlja neka informacija o vas, ki bistveno škoduje, recimo, bodi se, da ste v mladih letih nekaj takega objavili, kar vam ni najbolj v ponos, vi lahko zahtevate od tega ponudnika in seveda tudi od vseh ostalih iskalnikov na internetu, vi lahko zahtevate izbris take informacije, tako imenovane pravica do pozabe, right to be forgotten, to je zelo, zelo pomemben del. In tukaj se mi zdi, da je pomembno tudi to izpostaviti, da to ni neke vrste, da si bomo zdaj zavezali vrat okoli vratu, oziroma vrv okoli vratu, da to onemogočamo gospodarstvo, da bi šlo naprej. Ne, ne, Evropska unija in gospodarstvo Evropske unije, ki se ukvarja z informacijsko tehnologijo, mora to sprejeti kot konkurenčno prednost, ker na tak način mi varujemo, mi smo odgovorni našim strankam, našim kupcem in to je tisti bistveni preskok, ki ga Evropska unija dela proti, recimo, preostalemu svetu. Nadaljevali bomo torej s pojavom tako imenovanih lažnih novic oziroma fake news, o tem je gospa poslanka že govorila in kot je torej že bilo povedano, seveda pojav ni popolnoma nov, ampak se toliko hitreje širi predvsem zaradi novih tehnologij interneta in po vsej verjetnosti se je večino od vas udeležencev že kdaj srečalo oziroma je že kdaj naletela na kak fake news, pa morda včasih to niti nismo sploh dojeli oziroma se tega nismo zavedali, ampak vendarle, vprašanje na Kahoot, prosim, torej, ali ste na spletu že zasledili lažno novico, seveda ste se morali tega tudi zavedati, ne? Tako, vsi, ki ste odgovorili, seveda ste se srečali že s fake news in z lažnimi novicami, morda kakšen primer, ki bi ga kdo predstavil? Kar dvignite roke. 17 vas je takih, tako da vemo, da ste tu. Vsi vemo, da vejo, ja. Evo, mikrofon je tukaj. Pred kratkim je bilo v novicah, da je Steven Segal umr. Pač slovenske novice, večinoma tak ni resnično. Še kakšen primer? Gospa Fajon, kako pogosto se pravzaprav v Evropskem parlamentu seveda naletite poslanci na kakšno lažno novico, ampak koliko energije, koliko časa vam verjetno potem, kar veliko vam vzame, da pa je potrebno potem pojasniti, da pa temu ni tako, kot pa piše v tem fake newsu? Zdaj, verjetno časa, da bi pojasnil vse dezinformacije, absolutno ni dovolj. Ker teh lažnih informacij, dezinformacij je okrog nas toliko veliko, da jih včasih niti ne zaslediš, včasih pa je zelo težko se proti njim zoprstaviti, ker ljudje zelo delujemo na emocijah, na čustvih in poberemo pravzaprav tisto, kar vidimo zelo hiter. Tudi ko se v medijih pojav, sami v svojih možganjih zelo hiter poberemo tisto, kar nam je všečno, potem pa ne gledamo več velik dejstev in tudi ne več druge in tretje razlage. Kar je velik izziv. Zdaj, jaz sem bila prej novinarka svoje čase,
pa mogoče pri sebi znam večkrat si postaviti nekje kredibilnost, pogledati ne samo eno dejstvo ali ne samo en vir informacij, ampak preveriti to mogoče še nekje drugje, preden si naredim svoje mnenje. In to bi bil tudi moj nasvet sicer. Mi imamo časopise, jaz vem, da po statistiki mladi danes zelo, zelo malo berejo časopise ali pa neke tradicionalne vire informacij, ki ni nujno, da so kredibilni. Tudi novinarstvo in danes medijski prostor zaradi različnih političnih, gospodarskih in drugačnih vplivov izgublja na kredibilnosti, ampak moramo znati nekje ločiti tiste informacije, ki so prave. To je izziv tudi za novinarstvo, da si postavijo neko svojo regulacijo, da postavijo svoje kriterije, kako z argumenti profesionalno se zoperstaviti proti lažnim informacijam na spletu. Tako da jaz bi svetovala, da bodimo previdni, ko beremo splet, ko beremo internet, kaj so tiste informacije, ki, s katerimi nas tudi ti algoritmi, ki danes so bili že omenjeni. Ko ti brskaš po internetu, se ti tvoj prostor počasi zoži in se ti vidiš počasi, da dobivaš spletne vsebine, ki so ti blizu, zato ker dejansko se ti prostor omejuje tam, kjer sam kot uporabnik iščeš. Tako da na vsak način je dobro, da preverjamo informacije. Mi smo v Evropskem parlamentu dejansko upravili nekaj razprav o tem, nimamo pa še pravih mehanizmov. Evropska komisija zdaj pripravlja strategijo, kako bi se borili na evropski ravni proti dezinformacijam in lažnim informacijam, ampak zaenkrat potekala javno posvetovanje. Vzpostavljena je strokovna komisija, zbira se anonimno mnenja državljanov, kaj to pomeni, te lažne informacije. Ampak lahko povem dva primera, ki sta mi bila zanimiva. V času kampanje med francoskimi volitvami, kjer je bilo izjemno veliko denarja, se tudi investira v to, da dejansko tisti, ki služijo na lažnih informacijah, zakupujejo prostor na Twitterju in širijo lažne informacije, kar je izvrstna manipulacija v času recimo volilnih kampanj. In tam so tradicionalni mediji, recimo francoska televizija, je investirala ogromno veliko denarja v to, da so novinari sami naredili desk fact-finding novinarjev, ki so dnevno iskali dejstva, da so pisali proti lažnim informacijam, da so se sami zoperstavili temu, da so se vsak dan tudi, ko so prišli v desk, so imeli, to sem videla, na steni napisano, kaj je profesionalno in kredibilno novinarstvo. Da so sami sebe opozarjali, kje so njihove meje odgovornosti in se zoperstavljali proti temu. Do neke mere je bilo to učinkovito. Ne vem, če ste opazili kdaj na Twitterju, kako so fotografije lahko manipulirane v času migrantske krize, ko je bilo veliko negativne retorike ali manipulacije proti vse je nevarni islam, vse so muslimani. Dejansko si imel ti skup migrantov, kjer so si videl sliko navadnih ljudi, zraven na Twitterju pa kopijo, kjer so jim dodali brade. In si s tem manipuliral ljudi in širil strah. Ko ti ugotoviš, da je to vse lažna dezinformacija, kako nevarno je to, če tega ne opaziš kot uporabnik. In to se je dogajalo množično in proti temu, jaz mislim, je seveda to opismenovanje, kar smo rekli, med mladimi že dejansko tudi na strani novinarstva, kako se zoperstaviti temu, potem sodelovanje z velikimi spletnimi platformami, da lahko tudi oni lažne vsebine takoj odstranijo, jih sankcionirajo, posebej, če gre za neka kriminalna dejanja, ki se tudi pojavljajo, da so to potem tudi sodni postopki in tako dalje. Izzivi so z temi lažnimi informacijami, jaz tudi upam, da bo Evropska komisija uspela, da nas ne bo čas povozil, ker internet se hitro širi, uveljaviti neke protiukrepe na evropski ravni. Dr. Lesjak, morda kakšen vaš nasvet, kako najprej prepoznati lažno novico, pa potem kako se obvarovati pred njo? Recimo, ko vstopite na internet, na neko spletno stran, jaz vedno preverim, recimo, tako imam impresum, kdo stoji za tem, se pravi, kdo je lastnik te spletne strani, kdo je odgovorna oseba. V novinarstvu je to odgovorni urednik običajno, če gre za nek medij, ampak to včasih ni dovolj. Potem je dobro včasih, mislim, to zahteva že nekaj več tehničnega znanja, da pogledate, iz katerega IP-a, se pravi IP številke, je posredovana ta spletna stran. Potem lahko greste pogledati, kdo je kupil to IP številko, se pravi, kdo je lastnik te domene,
In tako pridete počasi do tiste točke, ko je nekdo, neka oseba, neka organizacija zares odgovorna za tiste vsebine, ki se pojavljajo na tem internetu. Zdaj, ko napišejo ameriški strokovnjaki, so raziskali to in to. Zdaj, kdo so ti ameriški strokovnjaki? Temu ne smete verjeti. Ne? Vedno je treba pogledati, katera raziskava se navaja. Se pravi, ali je možno pogledati tisto raziskavo, ko rečejo recimo 25% teh in teh, zdaj, v kateri raziskavi? Imam dostop do tega PDF-ja. Zdaj, kje je bila objavljena tista raziskava? Je bila to v nekem takim kredibilnem časopisu ali je bila to pač samo tako nek tak poljuden, ne vem, čisto brez veze, neka taka informacija. Se pravi, grem vedno do konca pogledati. Vam priporočam tudi, da se preizkusite v prepoznavanju lažnih novic. Na internetu obstaja mnogo takih orodij. Jaz sem sam se odrežil, oziroma sem pač preizkusil samega sebe, mislim, da je bilo v zvezi z zobovjem Thomasa Jeffersona, neka taka čisto pravzaprav brezvezna fora, na temo demokracije, Thomas Jefferson in tako naprej, potem v zadju, potem še neki eni fakti, potem pa drugi fakti, nasprotni, se pravi, on je imel umetno zobovje in potem zdaj, kako je pridobil te umetno zobovje, ker takrat še niso imeli take industrije in tako dalje, seveda so jih pridobivali tudi od črnic, od afroameričanov, se pravi, od sužnjev. Velik problem, zdaj, kako bomo zdaj spet pogledali na Thomasa Jeffersona, se pravi, polno takih orodij je, kje lahko vi se preizkusite, ali je neka stvar fake news ali ni fake news. Ne nazadnje pa, jaz sam, ko prebiram tako dnevno novice, tudi od kredibilnih medijev, tudi od katerihkoli medijev, vedno se vprašam, kaj želi ta medij od mene, da si jaz mislim, kako si želi, da se jaz počutim, katere interese ima on v ozadju, ko mi je posredoval tako novico. Ne tisto, kar oni reče, da me bodo informirali o tem in tem. Ne. Kaj on hoče v ozadju s tem, da si jaz mislim, ko se zgodi taka politična neka novica, kaj oni hoče od mene, kako naj se jaz počutim? Zdaj, vedno en korak spet nazaj, premislim in si potem ustvarim še mnenje. Ne na osnovi čustv in tega, ko sem razburjen. Ne. Daj dva koraka, tri korake, mogoče idi nazaj, premisli, kaj hoče od mene in potem ukrepe. Potem prični z nekimi sodbami ali kakorkoli vrednostnimi, takimi, drugačnimi, oziroma razmisli, kako potem to vpliva na tvoje življenje. Kot je že bilo povedano, torej pri tem pojavu, fake news in pa tudi pri preprečevanju tega pojava imajo svojo veliko vlogo, veliki igralci na internetnem trgu, Google, Facebook. Zato me zanima vaše mnenje, spoštovani udeleženci, mikrofon je znova nekje v obtoku. Kaj menite, ali so ta prizadevanja teh velikih igralcev, ali jih občutite kot iskrena, kot tista prava, ali pa vendarle morda to na tak način tudi sami nabirajo klike v končni fazi, ki pa potem pomenijo seveda v neki končni enačbi tudi denar za njih. Torej, menite, da je Facebook recimo in pa Google, da če ste uspešni pri preprečevanju fake newsa? Tomu zadaj. Ja in ne. Google se definitivno za Facebookom nekaj trudijo, ampak to, če mene vprašate, je bolj javna izjava, ker na koncu vsega internetni svet je in vedno bo živel iz preprosto reklam. Torej, advertising je glavni pogon, kaj se tiče interneta in da bi Google poskuša lahko fake news preprečiti, ampak krati pa, da en znan igralec umre, to je zelo veliko ljudi, se zato zanima, ki ga pozna, ki gleda, ne vem, njegove filme in tudi neposredno želi izvedeti več, kako je umrl in tako je stisnem njihovo stran in trije ogledi vsakega različnega eda. Še kdo, kakšno mnenje? Imate tudi vidva, spoštovana gosta, ta občutek, torej, da ta prizadevanja vendarle niso tako iskrena, oziroma, da pa jih ne občutimo uporabniki kot iskrena. Mark Zuckerberg je, mislim, da dobil te dni ne ja, samo povabila na zaslišanje, tudi na zaslišanje v Evropi. Mi smo Marka Zuckerberga povabili v Evropski parlament, da predstavi svojo plat zgodbe, glede na to, da se je kar nekaj dni upiral proti vsa javnemu upravičilu, hkrati pa priznal, da je že dolgo časa vedel za to, ne vem, koliko je iskrena namera pri varovanju zasebnosti ali zaščite zasebnih podatkov. To so vendarle giganti, ki obračajo, dejansko, jaz bi rekla, ne samo manipulirajo s celotno javnostjo,
ampak tudi velike denarje zadej, zakupi oglaševalskega prostora in podobno. In tu so izjemni tudi kapitalski interesi. Tako da mislim pa, da vseeno po tem javnem opravičilu, po teh velikih kaznih, ki bodo sledile, da vseeno neki premiki se dogajajo. Je pa dejansko za nas uporabnike, ko gremo tudi na Facebook ali na neko podobno spletno stran, tisto, vsa pravila, kje so zaščiteni naši zasebni podatki, so običajno zelo, zelo majhne črke, nekje na koncu, privacy statement, ki skoraj nihče od nas iskreno tega ne prebere in se ne obremenjujemo s tem, ampak mislim, da bi se mogli začeti obremenjevati s tem. Oni bodo pa tudi prisiljeni po takih aferah, kot se je ta zdaj zgodila, vplivati. Mogoče se bo celotna miselnost spremenila. Jaz sem preenkrat omenila, da internet je koncept tudi, ki sloni na tem, da se mi počutimo kot uporabniki varne. Mogoče se bo to zdaj počasi pa vendarle začelo spreminjati, kjer bomo pa začeli postati bolj pazljivi, kaj se dogaja in zato bodo morali tudi te velike spletni operaterji, upam, da bolj zaščititi nas kot uporabnike, da v to smer vendarle je moj občutek, se stvari odvijajo. Tukaj jaz res pozdravljam Evropsko unijo in njena prizadevanja, predvsem pri tem konceptu dojemanja zasebnosti. Sam se veliko ukvarjam s tem. Zaradi tega, ker če tako pomislimo, ne nazadnje, kam gre ta vse razvoja, da bomo vsi vedeli vse o vsem, ali se pravi, s tem, ko objavljate, recimo danes, jaz sem pripričan, da ste vsaj 10 vas je objavilo kak snap oziroma vas je objavilo karkoli neko informacijo na Facebooku oziroma na Instagramu, že za časa te naše okrogle mize. Se pravi, ali je zdaj namen tega razvoja zasebnosti oziroma izpuščanja teh barijer, koliko jaz nekoga spustim v mojo zasebnost, a bo to v nekem, recimo, čez 100 let popolnoma zamegljeno, da bomo vsi vedeli vse o vsem, jaz sam nimam takega prepričanja. Jaz mislim še vedno, da zaradi tega, ker sem državljan Evropske unije, jaz vem, da Evropska unija vse bo trudila na tem področju. Na zadnje imamo tukaj te naše signale proti ostalemu svetu, da je treba paziti na zasebnost, da se zavedamo tega, da ni zgolj tisti kapital, zgolj to, da jaz nekomu dam neko glas in da zaradi tega zaslužim tisti dolar oziroma evro, da ni to edino gonilo našega razvoja, da moramo še vedno delati na človeku, ker če ne bomo delali na človeku, sam denar kot tak ne bo obstajal, ne bo gnal zemlje in našega človeštva naprej. Moramo delati na človeku in zaradi tega tukaj se mi zdi, da je zelo pomembno ta vidik oziroma ti signali, ki jih daja Evropska unija naprej. Nekaj dodam, pa ne vem, če se bova strinjala glede na vašo ameriško izkušnjo. Se mi zdi, da imamo Evropejci povsem drugo gledanje na vprašanje zasebnosti in veliko višje standarde, ko gre za vprašanje zasebnosti in pa poseganje v to, koliko daleč sem jaz pripravljen si odreči svoje osebni svobodi za različne ukrepe, ali je to v boju proti, ne vem, terorizmu, karkoli. Ker pred kratkim so mi Američani razložili, ne, mi Evropejci, vi Evropejci gledate na zasebnost, ja, človekove pravice, moj del zasebnosti, nočem, da vsak ve vse o meni, medtem ko Američani zasebnost dojemajo kot lastnino. Torej, hiša, cesta, to je moja zasebnost. To, kar jaz posedujem, je moja zasebnost. Zato veliko laže oziroma veliko bolj ohlapen model varovanja zasebnih podatkov, ker cel koncept razumevajo drugače. Vsej se mi zdi, da tu vseeno Evropejci smo pa nekje, kjer smo, imamo veliko više standarde in je tudi prav, da si prizadevamo te standarde ohraniti. Se strinjam popolnoma, ker dejansko Američani jemljajo to kot neke vrste potrošniško pravico. To pa za nas, Evropejce, to ni dovolj. Med samo razpravo je bila nakratko že omenjena tako imenovana platforma, kakorkoli že, predvsem spletne strane Evropske komisije, namenjena javnim posvetovanjem. Ta je bila uporabljena pred kratkim tudi za posvetovanje Evropske komisije o lažnih novicah. Zato me zanima, koliko od vas, in to bo zdaj zadnje vprašanje na Kahutu, vas to spletno stran Evropske komisije pozna, torej za javno posvetovanje?
Torej, večina vas te spletne strani ne pozna, je pa nekako ta koncept zastavljen tako, da skozi anonimno, seveda skozi vprašalnik na spletu, z odgovori pomagate instituciji razumeti razsežnosti posameznih problemov in zadostnih ukrepov, konkretno recimo je na zadnje to bilo pri širjenju dezinformacij na spletu. Gospa Fajon, vas preseneča to, ta nizka stopnja poznavanja te spletne strani za javno posvetovanje? Ja, pravzaprav mi je žal, da ni večje stopnje poznavanja, ker ta javna posvetovalnica traja že, zdaj pa že kar nekaj mesecev, pravzaprav že zaključila delo, hkrati se je začelo delo strokovne ekspertne komisije in namen je bil ravno ta, da bi ljudje čim bolj tudi anonimno in po spletu sporočali razsežnost, da se ve samo obseg tega, koliko se zavedamo dezinformacij in lažnih informacij. Zdaj, omenila sem, da imamo strokovno skupino, v kateri je tudi eden predstavnik iz Slovenije, Žiga Türk, 37 strokovnjakov je, ki hkrati nekje skuša definirati, kaj bi bili glavni, oziroma kaj bi bila glavna priporočila. Zdaj, nekaj sem jih že omenila, ampak to vse gre v smeri tega, da bomo vendarle na ravni Evropske unije sprejeli neke skupne ukrepe, da se borimo proti lažnim informacijam. Ta javna posvetovalnica je bila del predvsem zavedanja razsežnosti problema. Tako da škoda, da vas ni več poznalo tega, ker se mi zdi, da ste vi vendarle kot mlajša generacija, bolj digitalno pismena generacija tista, ki bi najbolj pomagala pri naslavljanju tega problema, ampak zdaj se bojo tudi strokovnjaki in pa institucije ukvarjale s tem. Pa morda ostanimo pri vas za trenutek. Kaj menite, da bi lahko evropske institucije pravzaprav naredile, da bi se med državljani, tudi med mladimi, povečalo zavedanje, da pa njihovo mnenje dejansko šteje? Ker ta primer tega javnega posvetovanja dokazuje, da njihovo mnenje šteje. Ni to edini primer. Mi smo imeli zdaj vsaj v zadnjih letih na ravni Evropske unije kar nekaj akcij, kjer so državljani lahko preko spleta ali tudi sicer se mobilizirali in delili svoje javno mnenje in se je izkazalo kot zelo pozitivno. Ne omenim, ko je šlo za vprašanje recimo javnega dobrega vode. Ali je voda še vedno tisto javno dobro, kjer bi morali vsi imeti koristi? In takrat so se državljani zelo, zelo angažirali in dajali skupne pobude in tudi vplivali na evropske politike. Tako da nekaj takih akcij po Evropi je in ta glede lažnih informacij, jaz mislim, da se bo to še nadaljevalo. Predvsem moramo doseči to, da se ljudje spet počutijo, da so del tudi tega evropskega sistema zavedanja in pa kreiranja evropskih politik. Brusel na žalost se danes zdi ljudem vse predaleč stran, zato tudi prihajamo do tega razkola, zakaj evropske politike niso več tako dotakljive oziroma učinkovite, ker se ljudje dejansko ne čutijo, da so del procesa, da se nekaj dogaja tam daleč za zaprtimi vrati in da na to ne more vplivati. Jaz mislim, da je zdaj se nekje spet ta trenutek pojavlja nazaj, da ko gre za ključno vprašanje, kjer nas je strah in če pogledamo zadnje javnomnenjske raziskave, je Evropejce najbolj strah, ko gre za vprašanje varnosti, terorizma, ko gre za vprašanje delovnih mest, se pravi gospodarske situacije, tudi za vprašanje migracij, da si tam dejansko želijo ljudje v Evropi več tesnega sodelovanja držav. In mislim, da je ta moment po Brexitu, po Trumpu se zgodil, da bomo tudi potrebovali ta zagon s strani državljanov, da bodo spet vpeti nazaj v soodločanje in kreiranje naše skupne prihodnosti, tam, ker imamo skupne interese. In online platforma je zato idealni prostor, kjer lahko danes vsi z svobodnim dostopom do interneta delimo svoje mnenje. In mislim, da je to priložnost, ki jo moramo izkoristiti. Dr. Lesjak, verjetno se s tem strinjate, ne glede na to, kaj smo vse povedali o nevarnostih interneta, o nevarnostih družbenih medijev, verjetno je ta digitalna platforma pravi način za vključevanje državljanov, konkretno tudi mladih, ki so danes tukaj. Ja, vsekakor. Jaz imam vedno občutek, da pač mi, kot državljani Republike Slovenije, smo vseeno ozrti, oziroma imamo pač to našo mejo in niti se ne zavedamo. Jaz, ko se recimo s študenti pogovarjam, ko se pogovarjamo o institucijah Evropske unije, bi reči, ja, to je nekje tam v Bruslju, to je nekje tam daleč. In sploh nima tega zavedanja, koliko pravzaprav je vpliva Evropske unije na nas. Sicer
je zelo fino, ko greš recimo v sosedne države, da ti ni treba imeti potnega lista oziroma nekega osebnega dokumenta. To je fino, ampak ne zavedajo se, kakšni strašni premiki so potrebni, da je prišlo do tega zavedanja na najvišji ravni, potem nizko, da potem nek tak ukrep pride potem tudi do nas, državljanov. Jaz sam recimo uporabljam slovensko platformo, predlagam vladi, tam sem že kar nekaj predlogov dal, mislim, da eden je bil celo speljan, tako da je prišlo potem do neke spremembe, neka minorna zadeva, ampak hočem reči, moramo vedno malo širše pogledati, ker pri tistih vprašanjih, kot ste omenili, terorizem, varnost, sama Slovenija kot taka ne pomeni skoraj da nič. Evropska unija kot celota, kot nek taka, kot velik kompleks, kot velik, velik igralec na svetovnem trgu, tam pa imamo možnosti in se moramo posluževati, da se tudi tebe in tebe sliši, ko napišeš in digitalne platforme to definitivno spodbujajo in omogočajo, da ni treba v Bruselj tam trkati na vrate, ampak lahko danes, zdaj, ta hip iz tvojega telefona to pošleš, to tvoje mnenje naprej. Kakšno vira pa je more biti kakšen manjko digitalnih znanj, tako za mlade oziroma na splošno za državljanje pri vključevanju zadev Evropske unije na vse zadnje tudi za, da bi ta digitalni trg zares zaživel. Dr. Lesjak, vi, kot smo že rekli, z mladimi delate, če smo lahko malo bolj konkretni, kateri segmenti digitalnih znanj so Slovencem najbolj manjka? To je zdaj težko reči, ker tako čez palec, razumete, ampak kaj bi jaz recimo priporočal mladim? Dajte čim več uporabljati informacijsko tehnologijo, računalnike, telefone, tablice in vse te ekrane na tak način, da boste vi tak kreativni uporabnik, da ne boste zgolj, to sem že večkrat na delavnicah recimo rečem dijakom, da ne boste zgolj neka ovca, ki vas strižajo in potem zakoljajo in zaključite vaše življenje. Ne dajte biti uporabnik, da ne bodo od vaših osebnih podatkov imeli koristi samo veliki igralci, samo neki oglaševalci, oziroma tisti, ki preprodajajo in dajo naprej vaše osebne podatke. Dajte izkoristiti to informacijsko tehnologijo za to, da boste vi ustvarili nek plus. In ko imate ta znanja, ko imate te veščine, dajte to objaviti nekje, dajte to javiti, dajte krepiti vaše, tako imenovane CV, curriculum vitae, se pravi vaše življenjepise z temi znanji, ki jih imate. Dajte svetu povedati, da to obladate in potem, ko imate te kompetence, boste veliko lažje zaposlili, veliko hitreje boste prišli do neke ekonomske samostojnosti, do neke čustvene zrelosti, ker dejstvo je naslednje. Recimo, Evropska komisija je zdaj prenovila ta, tako imenovana, digitalne kompetence, ki so potrebne za normalen vstop v digitalni trg, oziroma za uporabo informacijskih tehnologij. In zelo lepo so razrezali, kakšno je naše znanje, recimo posameznih digitalnih kompetenc, kot so recimo na področju recimo digitalne pismenosti, reševanja problemov in tako dalje, vse te najrazličnejše kompetence, ki jih moramo usvojiti, ko uporabljamo to. In dejstvo je, da prva raven so jo zelo dobro, naši prevajalci so zelo dobro prevedli, ko so rekli, to je raven nebogljenosti. Se predstavljate, da ste nebogljen in v to raven nebogljenosti spada recimo, ko sem jaz sposoben na Instagramu napisati en komentar, ko sem na Snapchatu sposoben odgovoriti, potem imamo pa naslednjo tako stopnjo, mislim, da je stopnja premagovanja ovir, stopnja, da si malo bolj usposobljen uporabnik in na koncu, da ko prideš do tiste stopnje mojstrstva, vas pa še čaka 7 korakov. Zdaj, vidite, koliko ste vi pravzaprav opismenjeni digitalno s tem, ko uporabljate na tak čisto preprost način vaš telefon oziroma vse te aplikacije. Zdaj, imate še nekaj za pridobiti oziroma še imate možnosti za izboljšave. Mogoče čist en osebni komentar bolj za na koncu. Mi smo danes že bolj ali manj vsi odvisniki od naših pametnih telefonov, tablic. Ne vem, če si kdo od vas upa ali pa drzne reči, koliko ur na dan gleda v telefon ali pa zapravi pred socialnimi omrežji. Mogoče se pri sebi malo vprašajte. Jaz se skušam zdaj malo kontrolirati, da bi, pa tudi drugi me začenjajo opozarjati, da ni več zdravo, koliko časa preživimo pred internetom, ampak koliko smo odvisni od tega, da komuniciramo po socialnih omrežjih,
namesto da bi mogoče se raj pogovarjali z ljudmi ali pa kakšno stvar prebrali zavestno, pa vem, da gre digitalna tehnologija v drugo smer, še vedno nočem uporabljati e-knjig, pa mogoče je to malo zastarelo, se dan slišam, ampak ravno zaradi tega, ker toliko ur preživim v gledanje ekrana ali pa z vsemi temi aplikacijami, ki so na voljo, raj posežem po stari knjigi, takrat, ko imam čas ali pa časopisu. Se skušam malo sama sebe obvladati tudi, da probam raj z ljudmi se pogovarjati, pa jih poslušati, pa telefon zavestno odložiti stran. Tako da mogoče se pri sebi vprašajte, pa probajte držati ta ravnovesje, ker če ne, se mi zdi nas zelo hiter odnese stran in se niti ne zavemo, koliko hiter in velik dobrega zamudimo v tem času. Morda še tudi na tem mestu, kakšno mnenje, kakšen primer udeležencev, dijakov, morda celo, ne vem, kak pameten, dober način uporabe digitalnih tehnologij v izobraževalnem procesu med poukom, kaj se vam zdi v redu, kaj se vam ne zdi v redu, morda tudi kak komentar na ta kahut sistem, ki smo ga danes uporabljali, je koristen, ni koristen, seveda bi bil bolj, če bi ga lahko vsi uporabljali danes in bi bil tu internet primeren, ampak ok, to je druga zadeva. Torej, kakšno mnenje na to temo? Ja, ok, če ne, Benjam. Ja. Se pravi, čujem. Samo na kratko, da te kahu kvize zelo veliko uporabljamo pri pouku. Ne? Torej, profesor Maja Vičič-Krbonja intenzivno dela in nas nekako izobražuje v teh smereh digitalnih kompetenc. Tako da tudi, kar se tiče opremljenosti same šole, mislim, da smo tukaj na vrhu in vsakodnevno, zdaj dijaki verjetno ne vem, kaj se jim je zgodilo danes, ampak lahko sami potrdijo, torej na ta način ogromno uporabljamo novih digitalnih orodij. Hvala. Še morda kdo? Ja, tukaj, naprej. Tukaj. Hello, I'm Boris from Croatia. Me and myself and in the project that I'm working, I'm using a lot of IT tools, as well as Kahoot tests and other Kahoot futures. It's very good to use with young people today, also for playing and also for learning. And in the last, let's say, time, I'm using it also for testing the young people's knowledge about some topic. And yeah, and I'm also working on development of new educational IT programs for unemployed people. So yeah, it's a very necessary, let's say, thing today, because that's not the future, that is the present, and it will be just more. Ok, hvala. Morda zgolj prevod za tiste, ki morda niste razumeli v celoti odgovora v angleščini. Pozdravljeni, moje ime je Boris in prihajam iz Hrvaške. Torej, sam delam na projektih, ki obsega tudi IT orodja. Torej, uporabljam tudi Kahoot in njegove druge možnosti uporabe. In mislim, da je to zelo dobro za mlade, predvsem, ko gre za igro, ampak tudi za izobraževanje. Pred kratkim sem testiral tudi možnosti uporabe takšnih orodij in mislim, da je to zelo pomembno, torej, da delamo s temi orodji. Sam tudi razvijam izobraževalna IT orodja in mislim, da so zelo pomembna za mlade, torej gre za neko koristno in tudi zelo potrebno zadevo. In mislim, da to ni samo prihodnost, to se dogaja že zdaj. Najlepša hvala. Čaka nas zgolj še zadnji del, to pa je naloga, zaključna naloga za vse vas udeležence. Razdelili naj bi se na 5 skupin in 10 minut časa boste imeli. Tukaj bodo pri tej razdelitvi skupine morda pomagali tudi kaj sodelavci Zavoda PIP. Predlagam, da se kar tisti, ki se v vrstah naprej, obrnete nazaj in boste 10 minut torej razpravljali. Še kaj? Na koncu posta še spregovorila. Ja?
Torej, zanima vas, nas, kako vi sami menite, da bi lahko mlade pritegnili bolj k demokratičnemu sodelovanju s pomočjo digitalnih orodij. Vsaka skupina bo na koncu potem torej predstavila vaše ugotovitve, to, o čemer ste razpravljali, naša gosta pa boste morda podala mnenje, če pa mogoče se lahko spravi kak predlog še kam naprej, morda celo v Evropski parlament. Tako da predlagam torej 10 minut časa si vzemimo, prosim torej, da se oblikujete nekako v skupine in potem pa en predstavnik vsake skupine bo potem tudi predstavil. Ja, torej še enkrat osrednje vprašanje, o katerem se boste pogovarjali. Kako mlade pritegniti k demokratičnemu sodelovanju s pomočjo digitalnih orodij? Ja, s pomočjo digitalnih orodij. Bomo videli. Ja. Torej, še enkrat za tiste, ki niste slišali. Kako mlade pritegniti k demokratičnemu sodelovanju s pomočjo digitalnih orodij?
zdaj zaključili z delom po skupinah in ste že oblikovali nekaj predlogov, kako uporabiti digitalna orodja za večjo vključenost mladih. Zato predlagam in kar prosim, da po en predstavnik iz vsake skupine pride sem naprej in predstavi nekaj predlogov, ki jih je oblikoval. Mikrofon je tukaj. Lahko kar tu. Torej, kakšni so predlogi, kaj ste ugotovili? Torej, naša skupina, desno zgoraj, severovzhodna lega, rdeča brigada, predlaga, da uporabljamo kot ena uporabo promo kod, torej spletne strani, nakupalne strani, kot so Amazon, ne vem, AliExpress, vsakemu skoraj, da pustijo 10-15% popust na naslednjem nakupu za, kot pomoč, da razvijateljem, torej tisti, ko proizvajajo content, naprimer na YouTube, plus tistim, ki bi preprosto radi pomagali tudi sami Amazonu in v zameno dobijo 5% vseh nakupov. Ne? Torej, tudi dobimo finance iz tega, plus to, da bi nikdo sralo 10%. Kot dva, trikrat bolj zanimive predstavitve, kot so barve in različni fonti, ker ponavadi je napisano v Arial 12. In kot tri, opis, malo bolj, kak bi rekel, malo bolj spodbujan, torej, kaj se bo zgodilo z vašimi informacijami, tvoja vloga, ko boš volil. In tudi tvoje sodelovanje v odločitvah Evropskega parlamenta, torej obveščenost o tvoji vlogi. Ok, predlagam, da gremo kar naprej. Naslednja skupina, lahko kar tam od zadej, levo, z te strani. Mi smo se izbrali kot eno izmed težav v naši državi, da je volilna udeležba pretirano nizka, kar se tiče nas mlajših. Zato bi bilo po našem mnenju boljše, če bi lahko se udeležili volitev, ne vem, za župana, za bilo koga v parlamentu, da v glavnem od doma, se pravi spletno, ne vem, vsak bi dobil na dom svojo neko kodo in ne vem, prijavil bi se naprimer z EMŠom, recimo, kot potrdilo in s tem bi to se po moje 100% dvignila sama udeležba mlajših v naprimer naši državi. Pa tudi večinoma imamo skoraj da vsi dostop do interneta, če ne pa obstajajo javne povezave. In to je to. Hvala za ta predlog, kar naprej. Ja. Lahko kar mikrofon mogoče vseeno podamo ta pa. First of all, I would like to say hello to everyone. The main thing we were talking about is to develop the game that makes people, children, on everybody to, I don't know how to say, but the main thing would be that you, in one opinion, you should, at a daily basis, you would do a quest that develops things that you have to do to get something from you. So something like a strategy game that makes, I don't know, you're going to build some, I don't know, buildings or something like that, and you need some papers for that or something that you can get from the EU. The main thing would be, I don't know,
you want to build your I don't know. he will continue. Okay. Yeah. Okay. So this would be something like a strategy game based on, let's say, model of European Parliament. And through this game, young people or other people could learn how to develop strategy, how to to understand how the processes in the European Parliament, Commission, and so on are going, how to find the partners, establish connections, relations, lobbying, and other things that are in a realistic world. So, if you want, if you have an if you have an amendment or some law or some platform that you would like to create, then you need to build that up, like in a strategy game. Then you need to find the partners and people from other countries which can help you in that. If this is like an area of ecology or some other legislative. And to this game, so you need to go on this phase, do this. If you collect enough something, then you can go to the next phase. Okay. This will be very interactive for everybody. And they will learn from this. And I'm very strange that this is not imagined till now. Zanimiv predlog, morda zgolj kratek prevod. Torej, čisto na kratko, najprej hvala, da smo lahko tukaj. Naš glavni predlog bi bil, da razvijamo nekakšno igro za mlade in nasploh za ljudi. In s pomočjo te igre bi si lahko ustvarili mnenje, kaj vse je treba pridobiti od Evropske unije. Prvi gospod, prvi govornik je govoril o, na primer, gradnji hiše, kakšne papirje moramo pridobiti, kakšna zakonodaja povezana, na primer, z gradnjo neke stavbe na ravni EU ali na državni ravni. Torej, na kratko, nam ni mogel podati vseh informacij, zato je uskočil drugi govornik, ki je povedal, da bi razvili strateško igro, na primer, nekakšen model Evropskega parlamenta. Mladi bi se naučili, kaj je potrebno narediti, razvili bi strategije, postalo bi jim jasno, kako deluje Evropski parlament, kako deluje Evropska komisija. V sklopu te igre bi poiskali partnerje, povezave, znali bi na nek način lobirati. Torej vse, kar je potrebno v resničnem svetu, bi spoznali skozi to igro. To bi bila nekakšna platforma in tukaj bi poiskali partnerje ljudi iz drugih držav, spoznali bi zakonodajo in zato bi bila to nekakšna igra, bila bi zanimiva, ampak z njo bi se tudi učili. Zato ga čudi, zakaj tega Evropska unija še ni razvila in zakaj tega še ni na voljo. Še naslednji predstavniki skupin, ki ste debatirali tu naprej, morda? Aha, še tu. Ja, naša skupina se je večinoma pritegnila mladih v Evropski uniji in kot prvi predlog smo dali animirane filme, da bi pritegnili njihovo pozornost in spodbujali učenje mladih, tudi v srednjih in osnovnih šolah. Potem interaktivne boje, da bi pridobivali znanja, tudi na, kot so interaktivne table, potem pa, da bi lahko kot tretji predlog tudi pomagali starejšim ljudem in jim svetovali pri uporabi interneta, saj so tudi oni pač s tem se srečujejo in tudi sodelujejo na internetu. Najlepša hvala. In še ena skupina tukaj naprej. Hello. So, the main issues that we saw on this process, it's that it's not well marketed on social media. Young people don't see it as a cool thing to do. They don't see active citizenship as cool. It's cooler to just sit in a corner, just watch, laugh, gossip about it, but never like really get into it. So maybe we should involve schools more, so basic education systems. Teachers should explain how the European Commission and Union really works, because a lot of young people don't know anything about it. Maybe simplify the process, maybe simplify your websites, your documents, because, you know, reading 20
page document full of text isn't very interesting and appealing for anybody. And maybe make it in a long medium-term plan with a lot of steps, small steps, so everyone can get along. Yeah, so this is it. Okay, najlepša hvala, še morda kratek prevod. Torej, glavno težavo, ki jo vidimo v tem procesu, je, da se ta orodja, te platforme ne tržijo na družbenih omrežjih. Mladi tega ne dojemajo kot nekaj, kar je cool in tudi aktivnega državljanstva ne vidijo kot nekaj zanimivega. Zato mislim, da bi morali vključiti šole, izobraževalni sistem, pa tudi učitelje, da mladim razložijo, kako deluje na primer Evropski parlament in komisija, kajti mladi dan danes tega sploh ne vedo. Poleg tega pa bi morali posodobiti oziroma poenostaviti dokumente, ki so objavljeni na spletu, kajti dan danes si nihče ne bo šel odpirati in prebirati 20 strani neprivlačnih dolgih dokumentov. Mislim, da je dolgoročno potrebno sprejeti majhne korake, ki bodo pripomogli k izboljšavam. Tako, mislim, da ste vse skupine predstavile svoje predloge, zato prosim še v srednjo gosta, da jih pokomentirate te predloge. Torej, se da kaj realizirati od tega? Ja, vsi predlogi so različni, ampak res krasni. Mislim, vsega bi se dal še malo razdelati. Zdaj, če začnem pri zadnjem, večkrat sama vidim, koliko imamo teh dolgih, dolgih dokumentov, ki so neberljivi, kaj šele za normalno občinstvo, če so že zame težko berljivi. Ampak ja, volivna udeležba, e-participacija, krasna ideja. Estonija je tu daleč pred nami, kjer bi lahko res zvišali udeležbo, če bi šli na e-volitve doma, so pa še problemi zaradi hekerstva, vdorov, sisteme in tako naprej. Krasne ideje, tudi tam je simpatična, da bi kar naredili popuste za 10-15%, mogoče bi še malo več lahko naredili. Ampak ja, tukaj je zelo lojalno za zvestobo, kako pridobiti tudi potrošnike na svojo stran. Najbolj mi je bila seveda všeč pa ta strateška igra, virtualna Evropska unija. Sem že v mene začela razmišljati, ne, glede na to, da vstopamo v zadnje leto in pol pred volitvami, kako in si skušamo na vse načine okrepiti dialog z državljani, da je to pravzaprav zelo dobra ideja. Sam ne vem, kako bi jo naprej razvil, ampak če bi iz tega naredil res igro, ki bi mladi jo začeli igrati, pa s tem ne sem dobival znanje, ampak mogoče začeli zraven tudi vplivati na stvari, bi bilo fenomenalno. Tako da bom malo tudi jaz o tem naprej razmišljala. Hvala. Ja, resnično odlična ideja. Tudi meni je bila ta ideja o virtualni EU, tak strategic game, ko se enkrat prevzameš vlogo komisarja, drugič si nek poslanec, drugič tudi jaz in potem celotna Evropa, vsi igramo in ful dobra ideja. Res tudi meni je ful všeč. Tako so začeli klikeri delati. Kar se tiče elektronskih volitev oziroma e-volitev in neposredne demokracije, na katero se je tudi malo tako nakazovalo v tem našem vprašanju za vas, tukaj treba biti res previden. Zdaj, ta ideja, kako to tehnično izpeljati, je pravzaprav po eni strani je to zelo težko, ker ne, po eni strani imamo mi to pravico, da nihče ne izve, kaj sem jaz volil. Na drugi strani pa ne sme pa vsak voliti, ker pač ti imaš to pravico. In zdaj, kako na eni strani te prepoznati, da si volilec in na drugi strani moram pa takoj pozabiti, da si volilec oziroma kaj si volil. To tehnično je dan danes dokaj težko rešljivo. Sicer Estoniji to uspeva, imajo neke mehanizme, ampak verite, oni so že, mislim, da od leta 2000 dalje, so na čisto vse osebne izkaznice dodali ta njihov digitalno potrdilo in oni pravzaprav s temi svojimi osebnimi izkaznicami, kjer imajo to digitalno potrdilo, se posod autenticirajo in imajo že tako dober sistem, tako dolgo spostavljam, da je to pač njim nekaj samoumevnega. Zdaj, ali bi te e-volitve dvignile participacijo oziroma bi dvignile udeležbo, je vprašanje. Mogoče za leto, dve, tri, mogoče potem pa bi spet, ko bi tiste ignorance pa nezadovoljstvo, bi pa potem mogoče spet upadli, bi mogoče iskali spet neke nove načine, kako pritegniti državljane. Tako da, jaz sem mogoče malo skeptičen, predvsem iz teh varnostnih vidikov do e-volitev. Če želiš kaj spremeniti, daj bodi aktiven, daj, idi tisti popovdan, pa odkljukaj, daj,
naredi nekaj aktivnega za državo, bodi aktiven. Te ostale ideje, recimo ozaveščanje, vključevanje teh vsebin v izobraževalni sistem, izobraževanje starejših, vse to po malem se dogaja na vseh področjih, so posamezni projekti, ampak mogoče res ne pridejo do nas, ne pridejo do naših kolegov, do nas samih in zaradi tega tukaj potem se mi zdi to dober signal z vaše strani, da je treba to nekaj ukreniti oziroma dober signal evropskim institucijam, da še več časa posvečajo temu. Torej, glede na povedano se lahko strinjamo, da je bila naloga uspešno upravljena. Morda ob koncu še kakšno vprašanje za oba dva gosta strani udeležencev? Kakšna zaključna misel z vajne strani, preden zaključimo? Mogoče samo en dodatek na medgeneracijsko sodelovanje, ki je bilo omenjena pomoč mladim starejšim. Danes to računalniško pismenovanje, tudi starejši imajo danes že računalnike in uporabljajo Facebook in so zmer bolj prisotni na internetu. Med drugim je projekt, ne in če se spomnite, medgeneracijskega sodelovanja Simbioza, dobil nagrado državljana Evrope ravno zato, ker je šlo za to medgeneracijsko sodelovanje. In mi smo ga predlagali pred leti in sem zelo vesela, da so bili razpoznavni kot projekt dobre prakse, tudi na evropski ravni. Tako da je to bila tudi ena dobra pobuda in tako kot ste omenili, take stvari potekajo in so razpoznavne. Za konc pa samo tudi taka delavnica v tem krogu veliko prispeva k tem, da sami sebe osveščamo, kaj se dogaja okrog nas in je absolutno dobrodošla. Tako da mislim, da smo tudi s tole uro in pol tukaj, upam si uspeli malo pomagati drug drugmu, da vidimo, kje danes smo v tem svetu digitalne tehnologije, kje so pasti, kje so nevarnosti, kje so pa tudi izzivi in priložnosti. In je to vsekakor zelo dobrodošlo, tako da hvala. Z moje strani sem tudi zelo hvaležen vam za vse vaše posredovane misli, za vaše ideje, za vaše rezultate preko Kahuta. Mogoče glede na to, da pač izhajam iz tega področja, vas res mogoče tako malo poskušam še pocukati za rokav in vam reči, dajte biti pazljivi uporabniki vaših telefonov, vaših pametnih naprav, pazite na vaše osebne podatke. Čisto za konec pa mogoče dajte premisliti, kot je evropska poslanka rekla, dajte mogoče večkrat uporabiti res navadno knjigo in dajte pomisliti, kdaj ste nazadnje dali na vašo nočno marco knjigo in kdaj dajete na vašo nočno marco telefon. Tudi po noči se lahko zgodi, da vas mogoče vam poslušajo, kaj delate, kako se obnašate in vedite, da tudi iz naših nočnih minut poskušajo narediti kak evro tisti, ki pač obvladujejo naše telefone. Tako da dajte pamet v roke in dajte pametno uporabljati vaše pametne naprave. Super. Preden zares zaključimo, prosim predvsem mednarodne udeležence, da slušalke, ki ste jih imeli za tolmačenje, odložite ob izhodu, tam je ena mizica, da jih pustite, da jih slučajno ne boste odnesli domov, pa da bi vam mogoče celo mi kje prisluškovali, ne? Torej to je nevarnost te sodobne tehnologije. V imenu organizatorjev Zavoda PIP in Srednje ekonomske šole Maribor, najlepša hvala osrednjima gostama za udeležbo. Hvala seveda tudi vam udeležencem, pa tudi tistim, ki so nas spremljali po spletnem prenosu. Hvala in nasvidenje.